Krvni tlak je tlak v žilah, ki ga ustvarja srce pri stiskanju. Spremenjene vrednosti nas najpogosteje opozorijo na srčno-žilne bolezni, prav tako pa tudi na nekatere druge. Za pravilnost in natančnost izmerjenih vrednosti zdravstveni delavec pacientu priporoči, da vsaj 30 minut pred začetkom postopka ne zaužije kave ali alkoholne pijače. Prav tako je pomembno, da vsaj 30 minut pred meritvijo ne kadi ali se intenzivno giba. 10 minut pred postopkom naj pacient sedi in se čim bolj umiri, med samo izvedbo meritve naj pacient ne govori. Zdravstveni delavec se vljudno predstavi in preveri identiteto pacienta na način, da ga vpraša po imenu, priimku in celotnemu datumu rojstva, ter opiše postopek in pridobi ustno soglasje. Pacient se namesti v položaj, pri katerem je zgornji del telesa zravnan, noge niso prekrižane, stopala pa so na tleh. Pacient položi roko na mizo z dlanjo obrnjeno navzgor. Nadlaket, na kateri se bo meril krvni tlak, je razgaljena, rokavi oblačil naj ne zažemajo roke. Zdravstveni delavec namesti manšeto na nadlaket, predno jo napihne, pa opozori pacienta, da bo ob tem lahko začutil močan stisk. Med enakomernim napihovanjem manšete zdravstveni delavec tipa pulz na zapestju. Prvi slišni ton označuje zgornji krvni tlak, nato spremlja tone do zadnjega slišnega tona, ki ga označuje spodnji krvni tlak. Zdravstveni delavec meritev ponovi v časovnem intervalu 1-2 minuti in seznani pacienta z rezultati ter odgovori na njegova vprašanja. O povišanem krvnem tlaku ali hipertenziji govorimo, ko izmerjene vrednosti presežejo normalne vrednosti, in sicer 140/90 mm živega srebra. O znižanem krvnem tlaku pa govorimo, ko vrednosti padejo pod 90/60 mm živega srebra.